V Brežicah potrdili proračun za letošnje in naslednje leto, v Krškem razpravljali o digitalizaciji posavskih gradov, v Sevnici pa izbrali športnika leta. V tokratnem posavskem tedniku tudi o plesni predstavi Tavanje plesnega društva Imani in teniškem dnevu na osnovni šoli Sava Kladnika Sevnica. Bodite z nami danes ob 20. uri.